Arne, v naši družbi, lep pozdrav. Ja. Si mladi reper, kako dolgo že v glasbi? V resnici bolj malo ustvarjam ali pa delam glasbo, tako ene 3 leta, ampak tako zadnje leto bolj resno. Vse se je začel nekako s tem, ko sem šel v gimnazijo, predtem tudi poslušal nisem glasbe tako zelo. Večina ljudi se mi zdi, da lahko delne glasba celo življenje, ne? Da so bliže vzgajani v to. No, jaz nisem. Ko sem šel v gimnazijo, sem šele začel poslušati rap v resnici. Pa sem nekako tako rekel, ker če oni lahko to delajo, zakaj jaz ne bi mogel. Pa sem malo probil, zdaj pa smo tle, kje smo. In sedaj si že nabral, mislim, da 4 skladbe. Ja, tako je. Ko pa tako te poslušam, vidim, da si zelo navihan pa humoren. Ja, probam, no. Mislim, tudi kar se tiče ustvarjanja osebine, kakor sem rekel že, se mi zdi, da bolj izhajam iz te struje, komedije in komike. Tako da probam to tudi uvrstiti v pisanje glasbenih besedil. Puli še imaš? Seveda. Ga sedaj nosiš? Trenutno ne, ampak če bi šel pa ven, bi si ga pa nadel. Konec lanskega leta pa si zadel bingo. Tako je, komad smo resnic. Sva z Davidom Erakom, ki je producent, sestavila, pa si ga zamislila že v času prve karantene. Pa je pa nekako sedel na polici pa čakal svojo šanso. Pa sem pa rekel, da je že pol leta oziroma že več, ga imam na lagerju. Še zmer mi je všeč, mislim, da je čas, da ga damo ven. Pa sem se povezal z Janom Štefančičem, ki je naredil video in tako je za božično jutro prišel ven kot nagrada svetu. Očitno si potem stavil na prave številke. Očitno res. Omenil si že video, ki je precej humorno zasnovan. Smrečico pa si vseeno posekal. Ja, to je cela zgodba. Mi smo mogli dejansko 2 smreke iti krvoločno posekati v bližnji gost, kar bi lahko rekel, da je bilo tudi delno ilegalno, ampak zaenkrat smo še ni na dan prijavil, da smo še vredo menčelih pametno, da se inkriminiram na radio, da ne poslušajo sosedje. Ne, širša Slovenija. Pa tudi iz plena potem ni bilo tistega, ki si ga želel. Ne, žal ne. Žal je to še ena zgodba romantičnega antijunaka, ki na koncu ne dobi čistega, ker je mislil, da bo dobil. Potem pa treba večkrat poskusiti. Ne bom probal še enkrat, pa sporočim. Morda naslednjič privlečeš hrast. Mislim, da je bilo to že malo preveč. Tukaj te ponad nima radi, če se preveč trudeš. Arne, 4 pesmi imaš, kako naprej? Kako naprej? Ja, ne dolg nazaj, par dni nazaj sem bil v portalcu, ker skupaj pripravljala en, ne vem kako bi lahko rečemo EP, lahko rečemo album, očin smo vsem 5 komadov, ki jih bom izdal 21. februarja, tako da to je naslednji korak, pa počas, ker bo bil. Bo pa sedaj najprej bingo med poslušalci, zato beseda je tvoja, da jim poveš, katere številke so prave. Katere številke so prave? Moja srečna je 15 pa 5, tako da jaz bi na to stavil. Ja. Wow, kakšna samozavest. Lačni so bili muske, pa jim damo za jest. Če kuhava z Erakom, veš, da dava na vez. Z do komado se bo štimal, da bo tamen za ples. Čekiram, če bo dama za ples. Nekaj se mi skriva, jaz ne maram za ves. Nulo, tle sem, da ostanem, ja veš. Na dekletu najbolj cenim, če je stalno za hec. Kaj te vidim, padem dol. Ketna, prijateljca mi smešen, prav da njej bila bedna. Mislil, da je kraljica, krona. Iskreno sem jaz sit, dolar. Iskreno sem vas sit, dolar. Vsi zeleni od zavisti, dolar. Sem prišel repat, ne pa vez naberat. Ne se skrivat zadi, lahko vmes namera. Zdaj verjem vame, obrez namera. Stari pol prepozen, lej, že stagnera. Ne mi ta model, ko gre po toči zvonit. Ponosni starši, bodoči zdravnik. Fulman zapovedat, polna usta. Doktor glasbe, polna muska. Fuck, no, dol sem čustva. Edini stak mi panči, lej, žovni druzga. Edini stak mi panči, stari Mike Tyson. Očesa te bolijo, stari Mike Tyson. Očesa te bolijo, stari pač, naj sem. Praša me, kdaj sam sem. Album od pa me sprašuje, če sem single. Bingo. Mal domov pa me sprašuje, če še pridem. Mislim, nevim, Vidmo, če sem pol frej. Mislim, lah mi daš cifra, ti napišem, lej, ej. Vidmo, če sem pol frej. Mislim, lah mi daš cifra, ti napišem, lej, ej. Pošle me sem, jaz pa je barva zelena. Fuck, to pomeni, da je riba karena. Skušam ga insendat, pa še tega ne moreš. Mislim, da je ta prava, jaz pa vem, da ne boš. Wow, kakšna samozavest. Plačni so bili muske, pa jim damo za jest. Če kuhava z Erakom, veš, da dava na vez. Zdaj komado se bo štimal, da bo taman za ples. Čekiram, če bo dama za ples.
Nekaj se mi skriva, jaz ne maram za ves. Tle sem da ostanem, ja veš. Na dekletu najbolj cenem, če je stano za hec. Vidmo, vidmo, če sem bolj frej. Mislim, lah mi daš cirra, ti napišem lej. Ej, vidmo, vidmo, če sem bolj frej. Mislim, lah mi daš cirra, ti napišem lej. Ej, pošle me sem jaz, pa je barva zelena. Fuck, to pomeni, da je griba karena. Skušam ga in sen, pa še tega ne moš. Mislim, mislil, da te prava, jaz pa vem, da ne boš. Či za fix? Sigurno. 100%? Pozitivno. Mislim, da je to prava, penta ne bo. Mislim, da je to prava, jaz pa vem, da ne boš. Mislim, da je to prava.